Wravor je vodilni proizvajalec strojev za obdelavo lesa z več kot 40-letno tradicijo. Soočen je bil z izzivom modernizacije in proizvodnih linij. Sinteli je že več kot 25 let pooblaščeni distributer opreme Schneider Electric. Zgradili smo si ogled vodilnega podjetja na področju distribucije elektronskih komponent. S podporo podjetja Schneider Electric in njihove napredne programske rešitve EcoStruxure Machine Advisor smo uspeli vzpostaviti vrhunski sistem za spremljanje in upravljanje stroja. Cilj je bil zgraditi popolnoma modernizirano linijo za žaganje hlodov. Naša naloga je bila integrirati vrhunske rešitve proizvajalca Schneider Electric in zagotoviti delovanje sistema pri modernizaciji ter optimizaciji proizvodne linije. Eno od ključnih orodij v tem projektu je bila aplikacija Machine Advisor. To orodje nam je omogočilo popoln pogled v delovanje stroja, spremljanje zmogljivosti, prediktivno vzdrževanje in diagnosticiranje težav, preden pride do zastojev. S tem smo zmanjšali stroške vzdrževanja in podaljšali čas neprekinjenega delovanja sistema. Machine Advisor prav tako omogoča dostop do podatkov kadarkoli in kjerkoli, kar omogoča hitro odzivanje v primeru težav. Podjetje Žiher že več kot 40 let gradi domove iz slovenskega lesa. Uporabljamo Wravorjeve stroje in Schneider Electric digitalne rešitve za nadzor in avtomatizacijo. Danes celoten proces, od hloda do hiše, nadziramo z dvema operaterjama. S tem smo skrajšali roke, povečali natančnost in postali bolj konkurenčni na evropskem trgu. Schneider Electric in Sintel sta se izkazala kot zanesljiva partnerja, ki delita vizijo tehnološko napredne prihodnosti. Zahvaljujoč temu partnerstvu si je Wravor zagotovil dolgoročno vzdržnost in konkurenčnost na trgu.